Res, 14. kres je gorel zares 100x2x. Ekipa je požigu navkljub v ponedeljek postavila nov kres in še enkrat se je zgodilo čudovito rajanje pod Laškim gradom. Ob zvokih kontrabantov Danija Kavaša, Škafa in Uroša Bizetija, mini streleca, nepogrešljivih in The Crossfire ter Killing Option, Punchline in Hidden Lair. Žal malo številčna udeležba ni skalila veselja vsem tabornikom, hardkorašem, punksom, šminkerem in vsem ostalim ljubiteljem ognja, glasbe in plesa. Svoj pomen med tem, ko je izgubljena, med neodrživimi smisli.